Poslovnega centra in krožka za družbeno vprašanje Anton Gregorčič je nocojšnjega večera soorganizator tudi Mohorjeva družba Celje. Večer je pa posvečen predstavitvi publikacije Slovenske podobe zla, ki jo je napisal dr. France Cukjati, ki je v naši sredi in ga prisrčno pozdravljamo, dobrodošel v Gorico. V naši sredi imamo tudi odgovorno vedico Celjske Mohorjeve družbe. Dobrodošla tudi gospa dr. Tanja Ozvatič. Torej, knjigo danes imamo tudi na razpolago, še nekaj izvodov. Kdo bo želel, jo lahko danes dobi po malenkost bolj poceni. In seveda dr. Cukjati bo pa z veseljem podpisal na koncu, če bo še kdo. Je res tako. Predno pa preidemo, torej na koncu, ko bo večer, to je predstavitev končana, bo imeli še predstavitev vinarja in sicer ne iz Brd, ampak to, kar smo se pomaknili na Kras. Nocojšnji večer bo predstavila svoje vino, svoje izdelke, grad Rubije in sicer bo z nami Nataša Černic. Seveda, po predstavitvi bomo imeli možnost tudi pokušnje, zato lepo vabljeni. Sedaj pa vas vabim k lepo vročijo in začetku. Predajem besedo gospej Ozvatič, prosim. Hvala lepa za to prijazno napoved in prav lep pozdrav vsem. Prinašam tudi iz Celjske Mohorjeve družbe in vseh naših sodelavcev. Sem rekla, da je že skoraj leto okrog, kar sem bila jaz nazadnje tukaj z enim takim večerom, ne pod lipami v notranjosti, pa sta se vmes, mislim, da še dva zgodila, tako da zelo radi pridemo v te konce. Tule med vami je zmeraj prijetno in verjamem, da bo tudi nocoj tako, kot tudi jaz še enkrat z veseljem med nami predstavljam gospoda Franceta Cukjatija. Gospod Cukjati, jaz vam zdaj za začetek kar mikrofon v roke dala. Ste rekli, da če ne bi imeli Garmina zdajle po poti, bi se verjetno kar zgubili. Kako ste kaj vi pa Gorica? Ja, najprej lep pozdrav v tem čudovitem okolju. Pa je, so tukaj gor tudi kosi, ki nas spremljajo oziroma se včasih oglašajo. To se pravi, lepo je tukaj. No, Gorico jaz slabo poznam. V tistih časih, kar 30-40 let nazaj, smo tukaj čez tudi kavbojke šverca. Veste, pa so nas dobili tam naši cariniki in so tiste vrečke nam praznili pa ven vlekli. Tako da imam slabe spomine, ne na Gorico, pač pa na mejo. No, v to mislim, da sem z veseljem tukaj, da spet spoznam ta del našega okolja, slovenskega okolja, ki še živi, drugače pa bolj poznam severni del, vse do Rezije in od Trbiža dol, Kanalska dolina, tam sem pa večkrat že vodil izletnike naše skupine z avtobusom, da smo malo pogledali ta del Italije oziroma Julijske krajine. Vedno kaj novega izvemo vas, to, da ste turistični vodič tudi. Ne vem, če je treba prav veliko besed reči, da predstavimo gospoda Cukjatija. Poznamo ga kot politika, leta 2000 je stopil v politiko, najprej bil državni sekretar na Ministrstvu za zdravje, na to tri mandate poslanec, v letih od 2005 do 2008 pa tudi predsednik Državnega zbora Republike Slovenije. Pa če začnemo od začetka, rojen med drugo svetovno vojno v Šentgotardu pri Trojanah, pa da morda to predstavitev gospod Cukjati še z enim takim pasusom ustavim za kakšno minutko na vaše otroštvo, glede na to, da se že malce približujeva tudi časa, o katerem bo govori knjiga, o katerem nam boste tudi vi danes pripovedovali. Stari ste bili eno leto, ko je oče padel v partizanih. Morda kak spomin na to in pa na materino življenje, oziroma življenje z materijo naprej. No, jaz se očeta ne spominjam. 44. leta je padel v nekih čudnih okoliščinah, veste,
kar po oceni okrog 6000 do 8000 partizanov padlo v čudnih okoliščinah. Tako je tudi moj oče in mama je ostala sama s 4 otroci, jaz sem bil najmlajši. In potem smo se pač prebijali v tistih hribovski vasi, tam nad Trojanom, Šentgotard. Vasica, mama je bila učiteljica in je seveda imela zelo veliko zločinsko preteklost in sedanjost takratno, namreč ker je hodila v cerkev. In to se spominjam jaz, kako so zaradi take banalne stvari jo preganjali in grozil, da bo ob službo, da bojo otroci pač brez vseh dohodkov ostali in podobno. To se je vtisnilo v otroštvu, namreč krivica, ki jo človek doživlja, ki jo doživlja družina, to človek nosi s sabo. Na to ste študirali na gradbeni fakulteti. Stopil v jezuitski red, končal filozofijo v Zagrebu in teologijo v Frankfurtu. Nato končal študij medicine v Ljubljani in dolgo leta deloval kot splošni zdravnik, najprej v Ljubljani, nato na Vrhniki, kjer gospod Cukjati tudi danes živi. Leta 2012 se je upokojil, je poročen, ima 4 sinove, pa da ne bom kaj narobe rekla, bom preverila, ker je že nekaj časa, odkar sva se nazadnje slišala. Še drži 18 vnukov? Še naslednji mesec jih bo 19. Veste, to je pač zaščita pred migrantskim valom. Lepo. Gospod Cukjati je bil v 70-ih letih s svojimi članki prisoten tudi v slovenskem tisku, tudi v Novi Mladiki, je polnil zanimivo rubriko Stiska sodobnega človeka. Leta 2014 je šla njegova knjiga Od kod in kam, človekova bivanska usmerjenost, leto kasneje pa Poti in stran poti slovenske politike, sedaj pa slovenske podobe zla. Če se leto spominjamo stoletnice konca prve svetovne vojne, ki je terjala 37 milijonov mrtvih, ranjenih, pogrešanih, pa je ta velika vojna odnesla cesarstva in zavedno spremenila zemljevid podobo Evrope, pa vendarle sprožila nacionalna trenja, ki so pripeljala do druge svetovne vojne, prinesla holokaust, jedrsko bombardiranje, po vsem svetu terjala 60 milijonov človeških žrtev, k čemur pa je potrebno prišteti 6 milijonov pobitih v povojnih pobojih. Slovenija pri tem izstopa v negativnem smislu. Pa bom kar citirala en podatek iz knjige. Po podatkih Slovenskega inštituta za novejšo zgodovino je nemški okupator povzročil 31 tisoč slovenskih žrtev in še 10 tisoč iz vrst prisilno mobiliziranih, drugi okupatorji 7 tisoč. Komunistična revolucionarna stran 25 tisoč, od katerih je bilo 15 tisoč pobitih po vojni. Pri tem pa inštitut ne navede, koliko od 31 tisoč slovenskih žrtev, ki naj bi jih povzročil nemški okupator, gre na račun nesmiselnega partizanskega izzivanja okupatorja in koliko na račun notranjega čiščenja partizanskih enot. Kljub temu je bilo to eno najbolj krvavih desetletij, saj je bilo pobitih 5% slovenskega prebivalstva. Že ti podatki, mislim, da so dovolj, da res zaslutimo, tudi če ne bi poznali zgodovine, zaslutimo grozljivo skrivnost zla in 50-letno komunistično nasilje kot močno izhodišče za razpravo o zlu, pa uvodoma še zmeraj eno tako vprašanje, morda bolj za razmisle. Gospod Cukjati, kako je prišlo do tega dela vašega razmišljanja, najprej o izvoru in o posledicah zla? Že prej sem navedla dva naslova, ki ste izšla, človekova bivanska usmerjenost in pa potem poti in stran poti slovenske politike. V vsakem primeru se zdi, da vas ta bivanskost zelo vznemirja. Ja, omenili ste prvo knjigo, ki je nek sem jo izdal, potem, ko sem se upokojil. In sicer, od kod in kam? Od kod človekova bivanska usmerjenost? Kaj človeka žene
skozi življenje, kaj ga usmerja, kaj je v njem, kakšno seme osebnosti, ki čaka, da se razraste, da se razcveti, da se uresniči. In tista knjiga je bila zelo pozitivno naravnana, namreč v človeku je nekaj lepega, dobrega, človek je stvarjen po Božji podobi, ne, so rekli včasih, ne, 3000 let nazaj. To se pravi, ustvarjen po Božji podobi, tista podoba je neko seme, ne. Sedaj govorimo o genetskem materialu, o genetski zasnovi človekove biološke podobe in podobno. Ampak jaz sem to lepo stran človeka, kako se razvije osebnost, polnost življenja in tako dalje, v tisti knjigi razvil. Potem sem pa v uvodu tisti knjigi napisal, da nič ne bi spremenil, ker vsebino tiste knjige vsebina sega daleč nazaj, ko sem še študiral filozofijo, teologijo in tako dalje. In sem rekel, nič ne bi spremenil niti besedice tisti knjigi sedaj, torej 2014. Edino morda bi dodal poglavje, ki govori, kaj pa če človek tisto svoje seme zatre, tisto podobo, Božjo podobo in sfiži svojo življenjsko pot, ne uresniči svoje lepe notranjosti, svojega, bi rekel, te bivanske usmerjenosti, kaj se zgodi s človekom. In potem je takrat, ko smo imeli javno predstavitev v Ljubljani te knjige, to je tiste knjige, in je bil tudi Štuhec zraven, ker sem mu dal recenzirati, on je pač moralni teolog in tako dalje. In je rekel, ja, Cukjati je pa zdaj v penzionu, je pa dolžan napisati, dodati še tisto poglavje. To se pravi, poglavje ne o dobrem človeku, ampak o hudobnem človeku. Ne? No, in potem sem jaz še druge stvari pobiral iz starih zapiskov in nove študiral in je prišlo do tega, da govorim o zlu. O zlu, ki prihaja iz človeka in nima teh, veste, širokih socialnih, bi rekel, družbenih dimenzij, toliko kot se sprašujemo v knjigi, odkot hudobija, odkot zlo. In ko sem študiral, kje naj začnem to razpravo. Razpravo je pa, veste, v medicini smo bili navajeni, če nekaj, bi rekel, temeljito analiziraš, vedno izhajaš iz primera. Iz primera, iz pacienta, ki ga seveda imena ne navedeš in podobno, ampak iz primera. In tako sem tudi o zlu začel govoriti iz primera in sem iskal primere. In idealne, narekovajo. Najboljše primere sem našel v naši pol pretekli zgodovini, veste. Čez Slovenijo je šel fašizem, je šel nacizem in je šel komunizem, komunistična revolucija. In tukaj so se razgalili ljudje, ki so se prepustili zlu, so se razgalili. In jaz se sprašujem o posameznem človeku, kako je to mogoče, da človek povzroča ta osebno drugemu, posameznemu človeku, tako zlo. Zaradi tega sem izhajal iz naše pol pretekle zgodovine, zato je tudi naslov slovenske podobe zla. Nekaj teh podob bom zdaj le prebrala, da se bomo ob tem lažje pogovarjali in vam bom povsem prepustila besedo. Najprej pa še eno kratko razmišljanje, ki se mi zdi zelo bistveno in tudi mene zelo nagovorilo. V knjigi se veliko krat navezujete na utemeljitelja logoterapije, Viktorja Frankla, ki v središče svoje psihoterapevtske šole postavlja smisel oziroma iskanje smisla. In ko govorimo o vseh teh zločinih in nepredstavljivem trpljenju, se človeku seveda postavi vprašanje, prva vojna, druga vojna, vse te žrtve, številke, ki sem jih prej navedla, v čem je smisel? Ima to kak smisel? V čem je smisel trpljenja?
In vi pišete, da ni namen te knjige poglabljati se v teologijo trpljenja in križa, ampak razumeti zlo, njegov smisel in njegove posledice, tako kot ste že napovedali, in pa postavite tudi na zelo zanimiv način razliko med trpljenjem in zlom. Trpljenje ni samo po sebi zlo? Moramo kar blizu dati, ne? Zdaj ste malo popravili, hvala. No, glede, trpljenje in zlo. O zlu ni danes najdete enih takih obsežnih in temeljitih raziskav, analiz in podobno. Zato sem jaz vrtel psihologijo, psihoterapijo, psihoanalizo, sem študiral torej v tistem krogu vsa mnenja o zlu, potem v teologiji in še največ sem našel namigov in modrosti o zlu v starih zapiskih, paste, v 4000 let starih zapiskih egipčanskih spisih, mezopotamskih spisih, ampak potem sem se odločil uporabljati staro zavezo, to se pravi 3000 let staro modrost, 1000 let pred Kristusom, ki skuša odgovoriti na vprašanje zla, zla v človeku. In seveda, zaradi tega sem jaz potem posegal tudi po teh virih. Nisem staro zavezo obravnaval kot Božje razodetje, ampak kot veliko modrost, ki presega mnoge današnje modrosti. Vsekakor pa je tudi danes zaznati različne teorije, kaj je zlo. Recimo ena od takih zelo sodobnih, da zlo ni nič drugega zlo v človeku kot pomankanje empatije. Potem so drugi, recimo tisti, ki so trpeli, ki so doživljali osebno človeško zlo, to se pravi žrtve revolucionarnega nasilja, so večkrat govorili, da so v očeh zločincev videli hudiča, satana, da si ne morejo drugače razlagati, kot da je to delo zlobca, zlo delo zlobca. Potem so tudi, se dotikam tudi vprašanja obsedenosti in podobno. In pa tudi drugih teorij, ki so nekje v veljavi, delno v veljavi. In z nobeno nisem bil zadovoljen. Z nobeno. Je pa to, če greste po tej poti, pravzaprav je tako kot ljubezen, je tudi zlo, nekaj zelo globoko človeškega. In če hočete človeka razumeti, morate poseči po teh vprašanjih. Če hočete razumeti tudi zgodovino, ki je polna zla, tudi razne prepire, sovraštva in tako dalje, potem se je treba v to poglobiti. In tako zapišete, tudi vsako trpljenje ni posledica zla, vsako zlo pa povzroča trpljenje. Ne samo trpljenje žrtve ali naroda, ampak tudi trpljenje povzročitelja zla. Ne moremo razumeti zla, če se ne soočimo s trpljenjem, ki ga zlo povzroča. Ta zadnji stavek mi je malce razjasnil obzorja, ko sem dobila najprej v roke rokopis gospoda Cukjatija in začela brati te podobe, ob katerih se seveda človeku zmeraj znova naježi koža, in sem se sama pri sebi vprašala, a je res potrebno spet to zapisati, a moramo te grozljive stvari spet brati. V zadnjem stavku sem rekla, je bil odgovor in tudi vi boste skozi pogovor razgrnili, kako torej od te faze občutenja zla, priznanja zla do ozdravljenja, kakšna je ta pot. Torej ja, s tem trpljenjem se je potrebno soočiti. To trpljenje se je zgodilo in ne moremo in ne smemo se delati, da se ni zgodilo. In z velikim veseljem in s ponosom smo to knjigo pri Celjski Mohorjevi tudi izdali in založili. Na enem mestu so zbrana številna pričevanja in odkot te tudi izraz podobe, morda še ena misel iz knjige. S tem stopamo v polje bivanskih vprašanj, ki jih ni mogoče razumeti s čisto racionalnostjo. Šele umetniško čutenje celotnega človeka jih lahko vsaj do neke mere razpozna in razume.
Upam, da bo bralec, ki se bo prebil skozi celotno knjigo, skozi podobe trpljenja, ki ga zlo povzroča, skozi posamezne in družbene posledice zla, jasno začutil širino in globino samega zla. Naj bo to za uvod, nekaj teh podob, kot so nanizane v začetku knjige, bom sedaj prebrala, gospod Cukjati, vam pa potem pustim, da poveste, kako so vas nagovarjali in kako ste potem knjigo zasnovali. 26. in 27. novembra 1942 je bilo na Suhorju ob komunističnem napadu ubitih 15 vaščanov. Kapetana Vasiljeviča in župnika Norberta so mučili 11 ur. Obesili so jo za noge in jo živa rezali. Novomeški sedmošolec Majnik si je natočil Norbertove krvi in jo pil, za kaj takšnega, ki je pil farško kri, nobena krogla ne zadene. Dne 1. januarja 1943 so komunisti pri Mirni prijeli pesnika Lojzeta Grozdeta. Iztaknili so mu oči, polomili kosti in vsega razmesarili. Mučenje je trajalo 2 uri, potem je bil Grozde ubit. 23. novembra 1943 so partizani napadli Grahovo, kjer je v goreči hiši končal tudi znan slovenski pesnik France Balantič. Vaški veljak in lesni trgovec je kasneje povedal. Ob napadu se je 16-letni fant z blok skril na naš skedenj. Ko je bilo napada, konec je zapustil skrivališče in se napotil po stopnicah v našo hišo. Ravno takrat se je po vasi sprehajal Daki in ga zagledal. Poklical ga je k sebi. Nekaj se je pogovarjal, nato pa z roko pokazal naj prime žico, ki je ležala na cesti. Bila je pod napetostjo in ko jo je pobit zagrabil, ga je začelo metati. Oficir ga je nekaj časa gledal in se smejal, potem pa počasi izvlekel pištolo in ga ustrelil. Pa še primer narodnega heroja Alberta Grudna Bliska, ki je bil poveljnik enote VDV na Primorskem v Brkinjih, ki je spomladi 1944 nastala izvoz. 10. marca 1944 je Albert Gruden Blisk v Trstu sodeloval pri znanem trojnem umoru doktorja Stanka Vuka, njegove žene Danice in naključnega gosta Draga Zajca. 13. marca 1945 je v vasi Suhorje v Brkinjih po noči na domu ugrabil 3 člane družine Gustinčič in jih tik za vasjo okrutno umoril. Ob osvoboditvi Trsta 5. maja 1945 zvečer je prišel v Brje po Rozalijo Žezlina, mater 2 malih deklic, naj gre z njim, da bo oskrbela ranjenega partizana. Odpeljal jo je k Breznu, Pijavi dol in jo ustrelil. Po koncu vojne, maja 1945, je v Slivnem pri nabrežini ugrabil 2 dekleti, Rosando in Vido Kralj, in jo po posiljevanju umoril na Krasu blizu Komna. Pričevalec Vinko Zibelnik. V Teharski lager smo prišli 29. maja. Pred vrati lagarja smo morali odvreči vso vojaško opremo. V neposrednji bližini prvih barak je padla komanda. Odvrzi vse, kar imaš za šivanko, boš ustreljen. Pred mano je stal malo starejši soborec in se trudil, da bi snel poročni prstan z roke, pa mu ni šlo. To je opazil en partizan in ga vpraša, ali ne moreš sneti prstana. Domobranec mu odgovori, tovariš, res ne morem sneti prstana. Omenjeni partizan si že v hlačni žep, iz njega prinese nož, ga odpre. Ko mu je po dolgem času le uspelo dobiti sklep prsta, ga mu je odrezal. Nož je zaprl, dal v žep, s prsta pa je z desno roko snel zlat prsten in ga dal v žep, žrtvi pa je prst vrgel pod noge in odšel. Pričevalec Jože Biro, rojen 1926. Naslednji prizor, ki ga tudi ne morem pozabiti, pa sem doživel tisti dan, ko so od jutra do večera odzemali otroke mamicam. Ne vem, ali so bolj jokale in doživljale živčne zlome one ali njihovi otroci. Partizani pa so te otroke neusmiljeno, kot drva, metali na tovornjak. Šentvid Anton Šebenik, kot 15-letni begunec z Vetrinja, 45 vrnjen v Slovenijo. Ja, najhujše je bilo v Šentvidu po noči, od 10 zvečer do 4 zjutraj. Vam povem, to so tako rjuli v kleti, kjer so jih mučili. Nekdo je igral na frajtonerico, slabo je igral, ampak mislil je, da bo s tem preglasil tiho rjovenje. Pa jaz sem čisto vse slišal. Naj bo zaenkrat dovolj, gospod Cukjati, če je človek ustvarjen po božji podobi, odkot človeku,
In kaj je tisto v njem, kar povzroča lahko tudi tolikšno zlo in trpljenje? No, s tem se kar precej ukvarjamo v knjigi. Podobe zla so navedene po vrsti, sicer zajemajo manjši del knjige, ampak že na začetku jaz prosim bralca, da je zlo taka skrivnost, ki se jo ne da racionalno nekako zagrabiti, ne? Tako kot recimo zagrabimo, kaj jaz vem, atom kamna, železa in dva, da je 2×2=4, ne? To sodi v tisto skrivnost zlo, ki ga razume samo preprosta kmečka pamet, človek. Človek, ki to, naj to prebere in naj pusti, da deluje, naj nič ne študira. Potem bo začutil neko skrivnost, da je to nekaj več kot človeškega, da je to nekaj težko razumljivega. Veste, Kate Mills, to je ta znan angleški zgodovinar, publicist, ki zelo dobro pozna Slovenijo in ko je pred par leti prišel v Slovenijo, da bi šel na ogled Hude jame, ga je novinar RTV-ja vprašal, kaj pa pričakujete, da boste tam videli? Pa je rekel, jaz nič ne pričakujem, jaz grem in bom v tišini gledal in pustil, da spregovori Huda jama. To je tist pristop, ki ga današnji človek pravzaprav ne zna, ampak brez tega pristopa tudi v nadaljevanju knjige je težko razumeti. Ker potem v nadaljevanju z večino prostora namenim jaz seveda vzroku, kako je človek postal takšen, analiziram vse tiste elemente, ki se pojavljajo, ki morajo biti taki, ki dajo okoliščino, da se lahko to v človeku razbesni, razvije. In potem posledice zla, posledice za žrtev, za povzročitelja, za družbo, za državo. In če se boste prebili skozi to, boste videli, da pravzaprav posledice za žrtve, no, ne tiste, ki umrejo, ki so bile pobite, ampak za sorodnike, tiste, ki so to resnično trpeli izgubo svojih najbližjih in podobno, ne, da te posledice sploh niso bile tako hude. Sploh ne. In so jih žrtve, te posledice so predelale, so prebolele. V njih ni nobenega sovraštva, nobene maščevalnosti po tolikih letih. Nič. Kaj pa izvajalci zla, zločinci? Tam boste pa slišali srhljive zgodbe. Jaz sem tudi podobe trpljenja zločincev sem navedel in sem jih pobral tudi iz medicinske literature, namreč po vojni je bilo veliko teh težav, psihičnih težav, partizanov, zločincev, likvidatorjev in s temi se je ukvarjala ljubljanska psihiatrija, predvsem en psihiater je bil namenjen tem ljudem, ki se je pravzaprav skoraj da izključno z njimi ukvarjal in sicer bil je nekdanji udbovc oziroma takratni udbovc, bil je popolnoma njihov človek in je seveda vseeno zapisoval, tako kot se zapiše v medicinski karton anamneze, kaj se dogaja s pacientom, kdaj ima ponovno kontrolo, kakšno zdravilo, vse take stvari. Ne? In on je seveda skušal čim lepše pisati zgodbo posameznega likvidatorja. In še tisto, če preberete, kaj je napisal v njem, je grozljivo. Najbolj grozljivo pa je, to boste videli in vas opozorim, da kako so zdravili te zločince. Pazite, po noči so noreli, ne? Po noči so govorili, vidim, prihajajo, sanja, kako leži v jami, pa iz rane njegove žrtve mu kri teče v usta in tako. Grozno, grozno.
kaj so doživljali ti zločinci. Ampak on jih je zdravil tako, da morajo to pozabiti, da so to samo obtoževalne misli, da on je nič kriv in tako dalje. Torej, on mu je preprečil, da bi se on izpovedal, da bi se on rešil tega trpljenja, da bi on enkrat priznal sebi in drugim in se izvlekel iz tega. To je bilo preprečeno. Zakon molka je veljal za vse zločince in s tem so jih seveda držali v psihično groznem stanju. In kaj se je zgodilo z njimi? Večinoma so končali se samomorom, pobijali tudi svoje otroke in podobne stvari. To se pravi, res hude stvari. Največ, to se pravi, najhujše je bilo s temi likvidatorji. Potem analiziram posledice za družbo, namreč posledice tistega odnosa, ne, do človeka in podobno. Posledice tudi, ki se vlečejo v današnji čas. Če hočete vi razumeti stanje v Sloveniji, kjer ni bilo lustracije, v Sloveniji ga ne razumete, če ne razumete vsega dogajanja nazaj. Ne razumete. In potem, ko govorim pot ozdravljenja, kakšna je pot za žrtvo, kakšna je pot za zločinca, za izvajalca zla in kakšna je pot ozdravljenja za narod, za družbo, za državo. To je en poskus soočenja s zlom. S zlom, ki ima svoj izvor, ima svojo podobo in ima svoje posledice. Imenujete naslednje značilnosti komunizma, lahkotnost zločina, povampirjena oblast, genocidna razsežnost, laž in sovraštvo ter univerzalnost metod. Morda kakšna beseda še o tem za lažje razumevanje? No, vi veste, da je naša revolucija, naša bolševistična revolucija je bila kopija ruske. Ne? Sej so hodili kar naprej gor v Rusijo se izpopolnjevati naši revolucionari in seveda se dotikam potem začetka te bolševistične revolucije, to je Lenin, ne, v Rusiji. In potem primerjavo peljem tudi naša revolucija, ki je bila popolna podoba te in je samo bila povzeta metodologija, ruska metodologija je bila več ali manj povzeta, kolikor se je pač dalo, ne, našim revolucionarjem. Tako da v vsem tem dogajanju se pa vidijo značilnosti zla. Vse te značilnosti bolševističnega zla oziroma revolucionarnega zla, značilnosti so pa izhajale iz, bi rekel, neke nazorske osnove. Veste, vsako veliko zgodovinsko gibanje, in to je veliko zgodovinsko gibanje, ki je zabeležilo usodo velikega dela Evrope in sveta. Vsako pomembno veliko zgodovinsko gibanje se začne z idejo, z ideologijo, z nekim svetovnim nazorom. In dobro je opomniti, da se je Marx in Engels, ki sta bila ideološka očeta komunizma, sta se učila že pri socialistih iz prve polovice 18. stoletja oziroma 19. stoletja. In takrat je že znan socialist rekel, tri najbolj grozne, najbolj pošastne zadeve ki so človeštvo tako zelo pohabile in sicer to so zasebna lastnina, vera in družina. To so tri najbolj grozljive stvari. To se pravi, te tri stvari je treba uničiti.
In 20 let kasneje je seveda Marx to takoj kot vrhovno načelo komunizma, da je treba zasebno lastnino ukiniti, da je treba vero pregajati. On je sploh rekel, da komunizem se začne tam, kjer se začne ateizem, in da je treba družino razbiti. In se vidi, točno to je počel Lenin, takoj ko je prišel na oblast v Rusiji. In glejte, kaj je zasebna lastnina, to vi veste, ne tista, ki jo človek ukrade, tist ni njegova lastnina, ne? Ampak tist, kar pridela s svojimi krvavimi žuli, torej z odpovedanjem, z trpljenjem, to se pravi z zagnanostjo. To je nekaj svetega za človeka. Ne? Če z lastnimi rokami zgradiš svojo hišico za svojo družino, ta hiša je nekaj svetega za človeka. Vera neka intimna povezava z višjim svetom, z Bogom in tako, to je za človeka nekaj svetega. Družina je za družina, otroci, družinsko okolje, je za človeka nekaj svetega. To se pravi, sovraštvo do zasebne lastnine, do vere, do družine pomeni nič drugega kot sovraštvo do človeka kot človeka. In to je komunizem imel kot osrednjo rdečo nit svojega delovanja. In jaz skušam tukaj dokazati, da je tudi komunizem v sedanji, to se pravi v sedanji preobleki, je v bistvu kot rdeča nit sovraštvo do človeka kot človeka. Bom zelo banalen. Poglejte, predvolilni čas, no, je že za nami, ne? kar je bilo. Ne? Ampak v čem je bila glavna poanta levih strank? Sovraštvo do človeka, tajnega človeka. Ne, kaj bo z našo državo, ne. Ampak sovraštvo, ne. In niso govorili, recimo, dober je, ta človek je naredil to in to, to se pravi, ne bomo z njim sodelovali. Ne, kar tako. In iskanje notranjega sovražnega, kot veste, je komunizem to pravzaprav gradil svojo metodologijo na sovraštvo, je potreboval sovražnika, ne? Če ga ni bilo, ga je pa naredil, ne? Ga je pa razglasil. To se še zmeraj vleče. To se danes vleče. Zato pravim, da je treba razumeti današnjo situacijo iz tistega svetovnega nazora, ki je pravzaprav privedel do tako silovitega zgodovinskega gibanja, kot je bila komunistična revolucija. Knjiga ima tudi tri spremne besede ali recenzije, ali kakorkoli bi rekli. Omenili ste že doktorja Ivana Štuheca, ki piše prispevek z naslovom Med svobodo in biti kakor Bog. Magister Juri Pavel Emeršič, Brez preteklosti ni prihodnosti, in pa dr. Janez Mlakar, Vse zlo tiči v sovraštvu, kar ste zdaj tudi načeli, ampak prav iz tega prispevka dr. Mlakarja bi še na istočnico potegnila, ona omenja tudi Stanleya Milgrama, to je bil ameriški psiholog, ki se je posvečal vprašanju, kako so posamezniki in zakaj pod vplivom neke avtoritete sposobni nekomu škoditi, ne? Čeprav sicer po svoji morali, presoji v življenju tega ne bi nikoli naredili. Leta 1961, po začetku sojenja nacističnemu vojnemu zločincu Adolfu Eichmannu v Jeruzalemu, so se začeli ti poskusi. In sicer približno tako, da so naključno izbranim, ki so sodelovali v eksperimentu, dali v roke gumb, ki je sprožal torej električni tok, elektriko. Človeka na drugi strani je stresalo. Tiš človek na drugi strani je bil igralec, ampak ta, ki je v poskusu sodeloval, tega ni vedel. In na ukaz so dodajali vedno močnejšo jakost toka. In s tem poskusom je skušal dobiti odgovor na vprašanje, ali je možno, da so, torej ta, ki so mu tule sodili, Eichmann, ne, in pa seveda milijon sokrivcev v holokaustu in tudi sicer vsi izvajalci zla, le sledili ukazom, ali so krivi, ali niso krivi, ali jih lahko smatramo kot sokrivce.
In poskusi so seveda privedli do presenetljivih ugotovitev. Zelo znatno število teh, ki so sodelovali v poskusu, ni pomislilo na to, kaj počnejo, ali na očitke vesti, kar jim je bilo tako ukazano, so šli do konca. 65% jih je uporabilo smrtonosno jakost električnega šoka. To je bil preizkus, poskus. Zdaj bom pa prebrala še en odlomek, ki ga gospod Cukjati prav tako v knjigi navaja. In govori pravzaprav prav o tem, o Hani. Hana je bila do pomladi 44 paznica v Auschwitzu, nato pa blizu Krakova v majhnem taborišču, ki je spadalo pod Auschwitz. Vsak teden je morala vsaka od paznic v svoji skupini izbrati 10 taboriščnic za likvidacijo. Hana je na sodišču to priznala. Ko je predsednik sodnega senata vprašal, ali niso vedele, da pošiljajo ujetnice v smrti, odgovorila, smo, ampak prihajale so nove in starale so morale novim narediti prostor. Kaj pa bi vi storili? Sredi zime, ko so taborišče razpustili, so ujetnice odgnali proti zahodu na tako imenovani marš smrti. Enkrat so jih za prenočevanje zaprli v cerkev, ki jo je zaradi bombardiranja sredi noči zajel ogenj. Kljub obupnemu kričanju paznice niso odprle cerkvenih vrat. Na vprašanje predsednika sodnega senata, zakaj niso odprle vrat, je Hana odgovorila. Vse je šlo tako hitro, pa gorelo je župnišče in cerkveni zvonik, potem se je začelo kričanje in postajalo je vedno huje. Če bi zdaj odprle in bi vse navalile ven, pa se nismo mogle kar pustiti, da pobegnejo. Vse smo bile vendar odgovorne za to. Gospod Cukjati, morda kakšna misel, kako je to mogoče? Gre za svobodno odločitev, kakšno vlogo ima pri tem zakon močnejšega oziroma ali je povzročitelje zla, kot je ta primer, mogoče razumeti? No, glede, jaz sem te primere sem dal pod poglavje oziroma omenjal zaradi tega, ker to ni podoba zla, pravega zla, o katerem jaz govorim. Človek se prepusti nekemu toku in postane delček mašinerije smrti. Ampak dela to, kar mu je ukazano. To je seveda, to v človeku pusti strahotne posledice, ne? To se ve. To predvsem iz Amerikanci so veliko teh psihoanalist naredili po Vietnamu in raziskovali vietnamski sindrom. Pri nas ni nihče delal takih analiz. Pa smo imeli hujše primere kot Amerikanci v Vietnamu. Ne? Noben. Ampak oni so ugotavljali, da je tisto, kar človek povzroča drugim v boju, v tisti industriji smrti, ni tako grozljivo in je nekaj drugega, kot pa je, če človek sam izkoristi svoj položaj, paste, svoj položaj, recimo v taborišču, ko je kapo, izkoristil se, da namerno, brez ukaza, namerno muči ali pa izvaja bolj mučno obliko maltretiranja taboriščnika oziroma žrtve. Tam se pokaže. To se pravi, pravo zlo je vezano na človekovo svobodno voljo. Tako kot je tudi prava dobrota, prava ljubezen, vezana in izraz človekove svobodne odločitve. Mislim da se, če se boste prebili skozi, boste videli, da je pravzaprav v človeku nekaj zelo lepega in nekaj zelo groznega. Po kateri poti bo človek šel, zavisi od njegove svobodne volje. Če se še pri teh malček ustaviva, 4 skupine povzročiteljev zla, glede na to, kako pristopimo vprašanju spoznanja svojega krivda ali svojih dejanj, imenujete. In sicer tiste, ki ne želijo, nočejo govoriti o zločinih in storijo vse,
da se o zločinih ne bi razpravljalo. Tiste, ki trdijo, da se ničesar ne spomnijo. Tretja skupina, redki posamezniki, ki so našli pogum, da spregovorijo o svoji zgodovini in sedaj priznavajo, da to, kar so počeli, ni prav. In pa četrta skupina, tisti, ki so izpovedali svoja dela, v njih priznali nesprejemljivo in pa zelo širših družbenih razsežnosti. Morda še kakšna misel o teh skupinah? No, tako skupine, ene kot druge, vedno opremim s slovenskimi primeri, mnogimi še živečimi. In sicer na temelju njihovih izjav. In boste videli, da pravzaprav je najbolj presenetljivo, da tisti, ki so najbolj, bi rekel, povzročali organizacijsko, bili na vrhu te mašinerije zla, pravzaprav večinoma se sploh ne zavedajo, kaj so počeli. Sploh ne zavedajo. In pri teh ljudeh ni najti nobenega grizanja vesti. Sploh ne. In ti ljudje potem tudi čudno končajo. Sam sicer se ne upam dobesedno reči trditev, ampak slutnjo, da so to že izgubljene duše. Ne vem. Čeprav nekatere izjave posameznikov, recimo tudi tistih, ki so spremljali posamezne smrti, na videz mirne smrti takih organizatorjev, pravijo, da se je ta ali oni spovedal. Ne vem. Vsekakor pa različno so ljudje odreagirali in različno odreagirajo tudi še živeči ljudje, ki so v prejšnjem režimu, to se pravi, ki so sedaj že stari, pa so v prejšnjem režimu ne sicer sodelovali pri povojnih pobojih, ne, ampak kasneje pri vseh teh postopkih, ki ne sodijo med normalne ljudi. S temi krutimi podobami in z analizo, odkot izvor zla, se knjiga seveda ne konča, oziroma se steče tudi v poglavje Pot ozdravljenja. Konec koncev je to tudi osnovni namen knjige, tako kot ste rekli, ne samo, da govorimo o teh podobah zla, ki so se v preteklosti zgodile, ampak je to vse nekaj, kar zaznamuje našo sedanjost. Ne upam vprašati, če imamo ugrabljeno vlado, bodočo ali ugrabljene volitve, ampak pri poti ozdravljenja, prav tako kot veliko krat pri v pogovorih o spravi slišimo, tudi vi pišete o treh stvarih: kesanju, odpuščanju in potem šele pride ozdravljenje. No, seveda, take težke stvari, ki ležijo v človeku iz zgodovine, recimo povzročitelju zla, ni druge poti kot tiste, ki je nakazana v zgodbi, v 3000 let stari zgodbi o Kainu in Ablu. Ko je Kain ubil Abla, potem se je najprej oglasil Bog. Kje je tvoj brat? Ne vem, je rekel Kain. Ne vem. A sem jaz njegov varuh? Pa je Bog čistmirno rekel, ja, kri tvojega brata kliče v nebo. To se pravi, nekaj kliče, ki ne bo utihnilo. Ne? Mi rečemo glas vesti, ne? Ampak nekaj kliče, ki ne bo utihnilo, ne bo. Nikoli. In potem seveda Kain vidi, da ne more več se sprenevedati in reče, jaj, gorje, zdaj, če bodo to zvedeli, ne, potem me bodo takoj ubili oziroma je konec z mano. Ne, in potem, ko je pogovor z Bogom, potem nazadnje Bog reče, ne, tako, Kain, ne, tako. To se pravi, si priznal svoj greh,
se pokesal, nobenega maščevanja ne dovolim. Ta zgodba je, in tam noter me je presenetilo, da je podobne zgodbe najdemo tudi v mezopotamskih spisih. To je stara modrost. To je stara modrost, ki je najdla, ki jo je takrat narod že čutil kot, božjo modrost. Božjo modrost. In ni druge poti ozdravljenja. Ni druge. Ni druge. In tudi pri nas, recimo, kdorkoli naredi veliko škodo svojemu narodu, svoji državi, na tak ali drugačen način, ne, dokler ne stopi na to pot, zaenkrat so večinoma še na poti, na tisti stopni, na prvi stopni sprenevedanja. Kaj imam jaz s tem? Pa kdo ima brat? Pa, a sem jaz varuh vseh davkoplačevalcev, če sem izčrpal banko? A sem jaz njihov varuh? Ta mentaliteta, veste, to nezavedanje, to odrivanje v podzavest, seveda ostane, zločin kar naprej, kliče, kliče, kliče. In toliko časa, dokler se zločinec, tak ali drugačen, jaz govorim o slovenskih primerih zla, dokler se ne sooči, ne stopi na to pot, je on ujet v sovraštvo. On svojo žrtvo sovraži. On tiste ljudi, ki jih je ogoljufal, ne mara. Ne bo z njimi govoril. Ne bo. Jih sovraži. Žrtvo je že zdavne svojega odpustila, ampak nima nobene maščevalnosti do zločinca. On se tega sovraštva ne bo znebil in bo kar naprej govoril. Če drugega ne, še premalj smo jih. To je ta zakonitost, ki se jo dobro zavedati in pri nas je neumno govoriti o spravi, dokler ni soočenja tistih, ki so povzročali zlo, soočenja z lastnim zločinom. Nima smisla. Je nemogoče. Kako se boste vi spravili z nekom, ki pravi, ja, prav je, da smo v tvoje pobili. Kako? Edino, kar je, da ostane zavest o tem problemu, o zločinu, da ne odgovorimo s sovraštvom, z novim sovraštvom, sploh ne, ampak kaj več se pa ne da narediti. In sprave ne bo, dokler, in tako je tudi Jančar v nekem spisu tam o temni strani meseca napisal, da pravzaprav na potezi so zločinci. Do sprave, poslušajte, vi lahko, vam sosed lahko naredi veliko krivico. Vi niste jezni na njega, dobro, jeste že pozabili na tisto oziroma nimate nič proti. Ampak on bo še zmeril jezen na vas. Ja, kaj boste naredili? Kot prijazna beseda, dokler on ne pristopi, dokler on ne reče, ja, oprosti, res sem narobe naredil. Šele takrat je sprava zaključena. Sprave brez obeh strani ni. In si ne utvarjati, da... veste, mene jezi, da kar naprej se govori, ja, jim je treba odpustiti. Ne mi pokažejo enega, ki je maščevalen do recimo, kaj ste, komunistične strani. Jaz ga ne vem. Zakaj mu kar naprej govoriti, odpustiti jim je treba? Zločina se ne sme zanemariti. Se ne sme mižati pred zločinom. Poglejte, kako je v Srebrenici. Zločina se je treba spominjati. Brez sovraštva, brez maščevalnosti. Pridem tudi vam, dam priložnost, da kaj pokomentirate, vprašate. Preberem še tale odlomek. Draga Jančarja, prav tako iz temne strani meseca, ki mislim, da s tem zdaj lepo sovpada, kar je gospod Cukjati na zadnje povedal. Vse, kar se je dogajalo v teh 45 letih, si moramo jasno priklicati v svojo zavest.
postati mora sestavni del našega zgodovinskega spomina in našega današnjega življenja. Mi moramo samo vedeti. Vedeti moramo, da so del naše zgodovine in današnje zavesti tudi Rog, Goli otok, Teharje in Sterntal, neznana grobišča, ljubljanski in mariborski zapori, ženska taborišča Reichenburg in Ferndreng. Ne samo zato, ker tudi iz vednosti o zablodah komunizma in slehernega totalitarizma rase jasna zavest o demokraciji, ker na ta način tako rekoč pernegacionemo nastaja ali bi morala nastajati pozitivna zavest o demokratičnih principih, družbeni strpnosti, človeški solidarnosti, pravicah in svoboščinah. Ker šele takrat, ko vemo, kaj demokracija ni, lahko dobro razumemo, kaj je oziroma kaj bi morala biti. Pač pa zato, ker moramo z izkušnjo totalitarnega stoletja, ki so ga ljudje na našem koncu sveta izkusili v vsem obsegu, začeti spet živeti z duhom 2000-letnega evangelskega izročila in s prakso moderne, liberalne in tolerantne skupnosti.